Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman in se bomo sedaj skupaj pripravili na nov dan. Kar udobno nameščeni v svojih naslonjačih, priporočljivo je, da sedite, bomo sedaj zaprli oči, izdihnemo spodnji del trebuha, da sprostimo vsakršno napetost. Sprostimo čelo. Sprostimo obrazne mišice. Sprostimo vrat, rame. Sprostimo notranje organe. Sprostimo celo telo. Samo smo. Če misli pridejo, pustimo, da krožijo okrog nas in se ne vpletamo v njih. Samo smo. Samo uživamo v pretoku nove, sveže, pozitivne energije. Brez misli. Popolnoma sproščeni. Samo smo in samo uživamo.
V redu, počasi odpremo oči, se pretegnemo, izdahnemo spodnji del trebuha. Zopet zapremo oči. Prvi del našega sproščanja je končan. Sedaj smo sproščeni, pripravljeni na nov dan. In naš naslednji korak je, da skoncentriramo našo energijo. Nastavimo naš fokus. Kam smo namenjeni danes? Ali verjamemo, da smo kreatorji svojega življenja? Kakšni izzivi nas čakajo? Počasi vizualiziramo dogodek za dogodkom. Kako bo potekal? Občutimo hvaležnost za dober rezultat. Sami kreiramo svojo usodo. Danes bo čudovit dan. Občutimo hvaležnost. Občutimo navdušenje. Vsak nov dan je nova priložnost. Vsak nov dan je nova možnost. Nov začetek. Novo poglavje. Danes je moj dan. Občutim hvaležnost. Čutim veselje. Vem, kam sem namenjen danes. Pred mano je čudovit nov dan. In jaz sem pripravljen. Odprem oči in še enkrat globoko zadiham.